Žalski župan Janko Kos sprejel najuspešnejše osnovnošolce žalske občine. Prihodni konec tedna v aveniji pod Golovcem 9. Kararo fest. Na špici jutri finale evropskega pokala v spustu. Celje bo jutri in v nedeljo gostitelj finala atletskega pokala Slovenije. Drage gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v informativni oddaji Dogodki dneva. Župan občine Žalec, Janko Kos, je pripravil tradicionalni sprejem za najuspešnejše osnovnošolce žalske občine, ki so v času osnovnošolskega šolanja dosegli odličen uspeh, ter se lahko pohvalijo z izjemnimi rezultati tudi na številnih drugih področjih. Skupaj se je letos župan zahvalil kar 62 odličnjakom, ki prihajajo iz 5 osnovnih šol občine Žalec. Iz žalske osnovne šole 21 odličnjakov, iz osnovne šole Šempeter 8 odličnjakov, iz osnovne šole Petrovče 21 in iz osnovne šole Griže 11 odličnjakov, iz druge osnovne šole Žalec pa 1 odličnjak. Župan je nagradil tudi 88 učencev, ki so dosegali odlične rezultate na raznih tekmovanjih, in 30 učencev glasbene šole, ki so prejeli priznanje iz različnih glasbenih tekmovanj, tako na državnem kot tudi mednarodnem nivoju. V občini je torej ogromno mladih in znanja željnih občank in občanov. Imamo veliko odličnjakov in dobitnikov različnih priznanj na državnem nivoju, srebrnih, zlatih. Tukaj vključujemo tudi glasbeno šolo, kjer dobijo učenci veliko mednarodnih in državnih priznanj, in te najboljše, ki so bili v letu šolskem 2014-2015, povabimo, se jim zahvalimo za njihovo odličnost, univerzalnost, pride z svojimi starši, dedki, pride učitelji, ravnatelji, pride skoraj celotno vodstvo občine Žalec, in to je tisto, če skupaj sodelujejo učitelji, starši, učenci, če pomaga lokalna skupnost, potem se lahko dela čudeže. In otroke moramo učiti za življenje. Šola mora tudi vzgajati, dajati otrokom napotke, da se učijo za sebe, da je znanje največja vrednota, s katero bojo nekaj dosegli. Kulturni program je letos pripravila najkulturna šola letošnjega leta, to je osnovna šola Petrovče. Rdeča nit pa je bila mladostniška razposajenost in hudomušnost, kot jo je znal ubesediti tudi naš Fran Milčinski Ježek. Otroci pa so ob prejemu priznanj in nagrad županu tudi nekaj obljubili. Ja, učenci, to mi je pa z radostjo navdalo, da so se tu naučili biti ljudje, mladi ljudje, da kamorkoli bo vodila pot, se bo zavedali, da so z te doline iz Žalca doma, in da tega kamor, kjerkoli že bodo, ne bodo pozabili. Želel bi pa, da se jih čim več vrača v Žalec, da tudi dobijo priložnost za svoje življenje, svojo poslovno priložnost, in lahko rečem samo srečno, ampak najlepše so se mi zahvalili lahko tako, da so veseli, da so tukaj, pa da čutijo, da jim tudi občina malce pomaga. Odlični učenci so prejeli priznanje občine Žalec za odličen uspeh v osnovni šoli ter darilo za odličnjake. Župan pa se je zahvalil tudi mentorjem, razrednikom zaključnih razredov, pomočnicam ravnateljic in ravnatelja ter ravnateljice in ravnatelja. Predvsem pa se je vsem v srce vtisnila županova želja in popotnica, v kateri jim je zaželel vse najlepše na njihovi nadaljni poti, ki naj bo, poleg tega, da bo prepletena z učenjem in spoznavanjem novih stvari, še hudomušna in predvsem vesela. Taverna Kararo bo tudi letos organizirala Kararo fest. Tokratni bo že 9. in bo v aveniji pod Golovcem potekal prihodnji konec tedna. Organizator napoveduje pester program, ki že tradicionalno vsako leto privabi številne obiskovalce. Naslednja petek in sobota bosta znova napolnila avenijo pod Golovcem. Imena, kot so Lidija Bačič, Crvena jabuka, Leteči odred in Ana Nikolič, so garancija za zabavo. Kar se tiče petkoga začetka, tradicionalno bo začetek z mažoretkami pivovarne Laško, potem kaže Klapa Riva iz Zadra, VIP modna revija, uradna otvoritev predstavnika mestne občine Celje, potem sta dva fajna koncerta od Lidije Bačič z bendom do mega koncerta Crvene jabuke. Tako bomo tudi zaključili ta petek, v soboto pa bomo spet začeli 19. ure
za klapo Riva, mediteransko, se pravi pred skupino legende, leteči odred skupina, potem bomo dodelili nagrado oziroma plaketo častni gost 9. Carraro Festa, kar boste izvedli tedi, ko bo, in potem mega koncert Ane Nikolič. Tudi letos pripravljajo tradicionalni ognjemet, ki bo nebo razsvetlil v soboto zvečer. Ognjemet plačujejo pokrovitelji in da ognjemet bo krajši iz dveh razlogov. En razlog je zato, ker to leto manj šparamo za naslednje leto in bo naslednje, to leto bo samo 12 minut. Bo pa naslednje leto pa nor. Organizator se je letos povezal s Slovenskimi železnicami. Te bodo omogočale brezplačne prevoze z vlakom iz in v smeri Ljubljane in Maribora. Kaj pa, če bo ponagajalo vreme? Ne, vreme nam neče more, ker smo tudi za to, če ne žuga, smo dal šutore, pravzaprav jih bomo postavili šele. In tak, da je poskrbljeno tudi za ta morebitni, na koncu konca Carraro Fest je doživel marsikaj, kakšno slabo vreme, ampak smo vedno zdržali oziroma vsi obiskovalci so bili tako pridni, da so do jutarnjih ur vedno pač ostali. Ker... Kljub temu, da je 9. Carraro Fest šele pred nami, pa se organizator že pripravlja na veliki jubilej naslednje leto. Carraro Fest dejansko ima premajhen prostor za tako eno preditev in marsikdo celo ne pride zato, ker je dejansko gužva in ker je veliko ljudi. Zato bo Carraro Fest naslednje leto šel v drugo dimenzijo, v smislu, da bomo spremenili dejansko lokacijo v bližini in bo to za 5-krat večja preditev, kot je zdaj. Namreč že zdaj pripravljamo jubilejni 10. Carraro Fest, ki bo nekaj posebnega, ne samo za našo restauracijo, ampak za celotno mesto. Me seveda veseli, da tudi občina Celje je zraven in da podpira to vrsto dogajanja, nasploh pa zaradi tega, ker smo ena mirna preditev, ki nimamo nobenih ekscesov, kako bi rekel, imamo ograjen prostor poskrbljeno za varnost. Dogajanje se bo v petek začelo ob 18. v soboto ob 19. trajalo pa bo do poznih nočnih ur. Športno društvo Gaberje Celje je gostilo družabno srečanje treh športnih društev, Partizana Bakovci, Kopra ter športnega društva Gaberje Celje. Gre za 10-letno tradicijo srečanj treh športnih društev iz različnih koncev Slovenije z namenom športno-rekreativnega sodelovanja, spoznavanja kulturnih značilnosti posameznega okolja ter prijateljskega druženja v skladu z znanim sloganom Zdrav duh v zdravem telesu. Ideja skupnega druženja se je rodila pred prvim srečanjem, ki je bilo leta 2004 v Celju, ko so predstavniki treh športnih društev iz Prekmurja Partizan Bakovci, iz obale Partizan Koper in športno društvo Gaberje Celje staknili glave ter ponovno oživeli v preteklosti tako znana množična srečanja športnih društev Partizan, društev za splošno in rekreativno športno vadbo. Po prvem srečanju 2004. na telovadišču v Gaberju v Celju, kjer je potekalo tudi letošnje, so si sledila še druga, vsako leto v drugem kraju. In če odštejemo eno leto, ko je bilo srečanje drugače organizirano, je letošnje jubilejno, 10. po vrsti. In kako ga ocenjuje eden od pobudnikov teh srečanj, predsednik športnega društva Gaberje, znani in priznani športni organizator, neumorni Metod Trebičnik, po 10 letih se je to razvilo v tako prisrčno, medsebojno, športno, družabno, kulturno, mogoče še kako drugače poimenovano druženje. Danes smo po 2-3 letih nazaj, kjer je bilo v Gaberju deževno in smo to druženje izvedli samo v telovadnici, danes na prekrasnem ambientu telovadišča v Gaberju, vzdušje enkratno, toplo, srečali smo se v odbojki, na miznem tenisu, badmintonu, nogometu s cefko, pikado, pravkar nastopajo pevke, nekoč pripadnice našega društva, nadaljujemo še s plesom, druženjem in kaj še ne rečem, naša želja je,
da te lepote ali pa vrednote takšnega druženja vendarle ohranimo tudi v prihodnje in vsi trije predsedniki so rekli vsaj naslednjih 10 let. Letošnji gostitelj, športno društvo Gabrje Celje, se je zavzeto in resno lotilo priprav na srečanje. Tako so goste popeljali v celjski spodnji grad, na ogled impozantne razstave Mesto pod mestom Pokrajinskega muzeja, se z njimi sprehodili po centru Celja, na ogled nekaterih značilnosti knežjega mesta in seveda pripravili vrsto športno-rekreativnih tekmovanj v svojem domu in na telovadišču v Gabrju. Namizni tenis, odbojko, nogomet s cevko in pikado. Predsednik organizacijskega odbora Ivan Šparaš. Začeli smo že v mesecu januarju s pripravami na današnji dan in ko smo hoteli določiti pravi dan, smo imeli malo pomislekov, kdaj. Odločitev je padla, da sigurno pred dopusti, da bo čim več prisotnih. Srečanja sta se udeležili tudi številčne ekipi obeh športnih društev, ki sestavljata ta triangel, Partizan Bakovci in Partizan Koper. In kako sta oba predsednika gostujočih društev iz Bakovci in Kopra ocenila srečanje? Ja, danes moram reči, da to druženje vreme nam zelo služi in ga zelo dobro doživljam. V nekem smislu sploh cilj druženja je druženje in predvsem tudi športne igre. Mi smo športniki, šport je zdravje in upam, da bomo v drugem letu in da bomo tudi to 10. obletnico ponovili, tudi 20. obletnico, pa morda še kakšno društvo prepeljali, ker teh druženj v današnjih časih jih je izredno malo in jih lahko bi bilo res dejansko več, ker to so zdrava druženja, ki združujejo ljudi in Slovence. Predvsem je druženje bil naš namen. Šport pa mora biti potem neka oblika sodelovanja. Vesel pa sem, da se tudi vedno malo spogledujemo ali pa spoznamo kulinariko, kulturo, predvsem zgodovinske zgodbe iz te starih mest in mislim, to je ena taka vsebinska lepa dopolnitev vsemu temu našemu kulturnemu življenju. Zdaj 10 let nazaj, rekel, zanimivo, da smo se pač našli mi na treh koncih Slovenije, čisto tak spontano, in to nadaljujemo. 10. jubilejno srečanje Bakoga je torej za nami. Potekalo je ob podpori pravega poletnega vremena in seveda vrste sponzorjev. Kako pa naprej? Bodo krog morda razširili še s kakšnim drugim sorodnim športnim društvom v Sloveniji? Prvo je jasno, kar so glasno povedali brez ankete, da to moramo ohraniti. Prvenstveno bo verjetno še vidno osrednji del tega druženja neko športna aktivnost, ker na koncu smo združeni v športnih društvih. Je pa zanimivo, da širimo to na kulturno področje, turistično področje, spoznavanje enih, drugih, tretjih krajev in s tem tudi povezovanje ljudi, ki imajo različne načaje, običaje in izmenjava teh znanje ali izkušenj, nam je pravo bogatstvo. Se bo krog kaj širil? To je pa zdaj zelo delikatno vprašanje, ne samo zanimivo, predvsem zaradi tega, ker je to veliko odvisno tudi od finančnih sredstev. Društev iz Bakovc, Kopra in Celja so se v prijateljskem vzdušju popoldan in zvečer zadržali še na skupnem druženju. Naslednje leto pa se bodo sestali v Kopru, ko bo organizator tega simpatičnega srečanja športno društvo Partizan Koper. Kajak kanu klub Nivo Celje bo jutri na Špici gostitelj finala Evropskega pokala v spustu. To bo največji in organizacijsko najzahtevnejši dogodek v 69-letni zgodovini celjskega kluba. Na finalu bodo nastopili tekmovalci iz 12 držav, med drugim tudi iz Združenih držav Amerike in Avstralije. Tukaj bo po moji oceni enih 10 do 15 svetovnih asov v šprintu. Ne? Moramo ločiti, to ni slalom. To ni olimpijski šport, sprint ni olimpijski šport, ampak kljub temu je ta veja kajaka na divjih vodah sploh, zelo popularna, sploh v nekaterih večjih evropskih državah, predvsem Francija, Nemčija, Italija, tudi Slovenci smo tukaj izjemni, ne, ker ti aktualni evropski prvak en teden nazaj z Banja Luke, Nejc Nidačič, doma sicer iz Solkana, potem evropska prvaka v kanuju dvosedu, legendarni Simon Hočevar in
mladi, močni, Blaž Sof sta tudi evropska prvaka. Tako da vsi te fantje, potem Francozi in kup dobrih fantov in deklet z teh evropskih držav pride v Celje. Mi bi že tako, kako tako, že pred tekmo veliko pred leti naredili, vendar jo enostavno ne moremo, ker Savinja ni dovolj divja. To pač moram povedati, da je to smo pač zrihtali, zlobirali, da smo to veliko tekmo predstavili iz Tacna, iz Ljubljane, kjer je Kajakaška zveza Slovenije to pred dvemi leti dobila, dve, tri leti nazaj to dobila in zdaj smo pač to predstavili Celje. Med spostaši pa bosta tudi najboljša člana kluba organizatorja, sicer slalomista, Simon Brus in Martin Srabotnik. Mislim, da bo to dejansko spektakularna tekma z svetovnimi asi. Tu me to smetano pa bo tudi, bosta veslala naša dva najboljša kajakaša, Simon Brus in Martin Srabotnik, ki sta vrhunska slalomista. Zdaj, kuk sta pa vrhunska v spustu, v šprintu, bomo pa jutri videli. Jaz napovedujem vsaj enega od njih v finalu. Simon bi mogel zleteti v finale, zdaj, če se bo pa boril za sam vrh, težka bo, ne? Ker jaz v šali rečem, Bojan Križaj je tudi vozil z tistih cajtov, ko smo bili mi mladi, ne? Slalom, pa Franc Klamer je pa vozil smuk, ne? Tako da v kajaku na divjih vodah pa ni Tine Maze. Ne? Enostavno, to je potrebna specializacija in tako kot atletiki, tisko na 100 metrov hiter leti, ne more na 5 kilometrov, ne? In to je podobno. Organizacija finala evropskega pokala v spustu je za celjski klub doslej največji organizacijski in finančni zalogaj. Zdaj, težko rečem točno, koliko je to vreden, ta zalogaj. Jaz ocenjujem, če bi to vse plačal, od tega, kar nam pomagajo sponzorji, kako smo uredili progo z pomočjo nivoja, kako smo naredili so sceno, kako velik semafor stoji na oni strani. Firma A2S nam ga je tudi velikodušno pač zrihtala. Koliko nam pomaga Linde Plin in 100 drugih, da naštevam, in moji ljudje, ki že en teden tu fejs delajo, plus neke stvari, ki jih je seveda treba plačati, če bi to vse skupo vrednoto, je to projekt vreden, ne vem, 30 tisoč evrov, seveda nas to tukaj ne stane, ker naredimo ogromno amatersko, volontersko in sponzori pomagajo. Ampak to je sigurno daleč največji zalogaj po športni plati, ki smo se ga lotili na špici, pa tudi sicerišnji, ne. Tudi če odmislim vseh 30-40 velikih koncertov, ki so bili v zadnjih 20 leti na špici, je to daleč največji organizacijski in finančni zalogaj, ampak danes en dan pred tekmo vem, da smo ga zmogli, da bomo speljali, jutri nas čaka še prekrasno vreme in mislim, da bo zvečer vsi sprehajalci, ki hodijo te dni ob Savinji, vidi, da je to res nekaj velikega se pripravlja, da bo to spektakl in še enkrat vljudno vabim vse gledalce televizije Celje, da res pride jutri v soboto zvečer na špico, ni treba hoditi čez dan, oziroma težko je biti tu 6-7 ur na tem vročem soncu, prite na finale, prite na špico ob 8-9 zvečer, malo se ukrepčajte, gostinska ponudba bo vrhunska, prvič v zgodovini špice bomo tudi vola obrnali, pečenega vola, plus vse ostalo, tako da prekrasen dan bo, vrhunski tekmovalci, super organizacija, tako da mislim, da dobenmo, ki bo jutri prišel na špico, ne bo žal. Vstop je jutri prost. Prvi tek se bo začel ob 16. uri, finale pa bo pod reflektori na sporedu ob 21:30. Celjski atletski klub Kladivar bo jutri in v nedeljo gostitelj finala pokala Atletske zveze Slovenije. Na njem bodo nastopili tudi nekateri najuspešnejši slovenski tekmovalci, med njimi tudi prva zvezdnica domačega kluba Martina Ratej. Lahko rečem, da priprave so v polnem teku, trening so pripravljen, steza je enako, tako da, kar se tega tiče, mislim, da ni nobenih problemov, klub je navajen na takšno in podobno tekmovanje, tako da jaz mislim, da bo organizacijsko izpeljan, tako kot je bil vedno na visokem nivoju. Kar se tekmovalnega vidika tiče, je pa za nas pomembno, letos Atletska zveza Slovenije uvaja novost, da morajo vsi najboljši, ki so podpisali pogodbe z Atletsko zvezo Slovenije, tekmovati tudi na pokalo, tako da v Celju pričakujemo vse najboljše slovenske atlete z izjemo tistih, ki trenutno ne tekmujejo. Žal ne bo Primoža Kozmosa, ki ima probleme s poškodbo in bo letošnjo sezono izpustil, prav tako pa tudi naša Marina Tomič zaradi operativnega posega spustila prvi del sezone. Drugače pa vsi najboljši, kot je bilo rečeno. Kaj bi vas rezultatsko zadovoljilo, tako žensko kot moško ekipo? Lani ste bili drugi oziroma tretji. Tako je, jaz pričakujem, da bomo najmanj ponovili uspeh, realno pa upam na drugo mesto, tako v eni kot v drugi konkurenci, kar bo sicer težko, vendar ni nemogoče, vendar že po prijavah
je maso takšne prednosti, da bo zelo, zelo težko ga, kaj ti šteje tudi število tekmovalcev pri pokalnem tekmovanju, ne šteje samo najboljši rezultat, ampak zmaguje klub, ki ima tudi večje število tekmovalcev, to pa maso v tem trenutku res vodi. Jutri bo precej jasno, pihal bo jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od 13 do 18, najvišje dnevna od 27 do 33 stopinj Celzija. V nedeljo bo dopoldne precej jasno, popoldne spremenljivo oblačno s krajevnimi plohami in nevihtami. V ponedeljek bo delno jasno spremenljivo oblačnostjo. Na zahodu države bodo čez dan plohe in nevihte, zvečer pa se bodo krajevne padavine pojavljale tudi na severu. Toliko v današnji informativni oddaji. Hvala lepa, ker ste bili z nami. Bodite z nami tudi v prihodnjem tednu. Nasvidenje.